V podjetju, ki deluje več kot 40 let, so odprtje pomembne naložbe proslavili z množico poslovnih partnerjev in prijateljev, tudi iz tujine. Iz prejšnjih prostorov so se preselili na drugo stran ceste, kjer je zrasla sodobna nizkoenergijska stavba z 12 tisoč kvadratnimi metri proizvodno-skladiščnih ter 2 tisoč upravno-komercialnih površin. Ja, mi smo že kar dlje časa pogrešali večjo kvadraturo za naše proizvodne, samo ni šlo tako gladko, predvsem so bile tukaj malo birokratske ovire, zelo dolgo smo potrebovali, mislim, zelo veliko časa smo potrebovali za vso dokumentacijo. Od izkopa do vselitve sta minili slabi dve leti, proizvodnja v novi stavbi pa teče že več kot pol leta. Tukaj imamo proizvodno žaluzij rolet, potem pa proizvodno sestavnih delov za rolete žaluzije, skladišča, medtem ko še nekaj skladišče pač dislociranih, pa tudi proizvodna okna je dislocirana še zmeraj na stari lokaciji na Cikavi spodaj. Stavbo, v kateri so poslovali doslej, pa je, pravi Medle, prevzelo bratovo podjetje Senčila Medle. Letos so se sicer v roletarstvu Medle, ki zaposluje 180 ljudi, odločili, da namesto daril prispevajo novomeški bolnišnici, natančneje oddelku ORL, ki so mu namenili 8 tisočakov za nakup novega aparata za pregled nosne votline. Ga imamo, ampak seveda, no, glejte, v zdravstvu, čeprav v naši bolnišnici zadnje čase, zadnje leta izjemno veliko investiramo in se razvijamo, pa je žal potreb vedno več od možnosti. Kot je na slovesnem dogodku poudaril Medle, je kakovost zagotovilo za nadaljno rast. To pa bodo v novih prostorih vsekakor lažje ohranjali. Podjetje je sicer lani prejelo laskav naslov bronasta gazela Slovenije.